Pozdravljeni vsi, ki boste naslednjih 50 minut preživeli v naši družbi. Danes bomo pogledali, kako poteka letošnja trgatev. Obiskali smo ekološke kmete in 25 let staro klet kmetijske zadruge Šmarje. Ponovno bomo opozorili na varno delo z motorno žago. Najprej pa vas vabim na Krvavec. Naša ekipa je v zadnjem tednu avgusta obiskala tamkajšnje visokogorske pašnike. Kljub suši, ki je povzročila pomankanje krme, se je tudi letos na pobočjih Krvavca paslo skoraj 400 glav govedi. Medtem ko je suša povzročila kmetom, ki pasejo na Kriški planini precej preglavic, saj so morali živalim dovažati krmo iz doline, na jezercih krme ni primankovalo. Naša planina Jezerca obsega južen del Krvavca. Sega od recimo zahoda doline Kokre do vzhoda doline Koršice, ves južen del pobočja Krvavca. 161 hektarov je skupno. Zemljo smo dobili vrneno šele let nazaj. 20 let se je to vleklo. Pač. Kako pa je letos potekala paša? Bilo je izredno vroče. Ja, paša letos je pa... Spomlad je prišel zelene iz doline do Krvavca, v enem tednu ni prišel, ker jaz vem, 45 let ni prišel tako hiter. Potem se je pa, smo rekli, kukar je pa zelo močna zima, z veliko sneha, smo rekli, paša bo, ne vem, koliko kasneje, pa druge leta, 10-14 dni, paša se je dobesedno isto začela. Poj bil pa, pri nas smo hor 10. junija, v redu, pa se je pa začel tudi deževen obdobje, 3 tedne, vse idealno, malo bolj mrzlo. Zati smo pa vse vemo, poj pa se vša pržva. In tudi nas lahor, ki je relativno visok, smo v bistvu na 1500 metrov izhodišče, pa do 1700 naša planina. Sem nas je isto, kar fest prizadeva ta lasuša. Kuharjevi kmetujejo v Ambrožu pod Krvavcem. 6-članska družina pa čas od pozne pomladi do zgodnje jeseni zmeraj preživi na planini Jezerca. Že nekaj let skrbijo za okrepčevalnico Sonček, Polona Kuhar pa ob delu, ki ga ima v Brunarici, opravlja še naloge pastirice. Včasih je bila zimska sezona naporna, zdaj pa tudi sama poletna sezona. Krave prženemo v planino in pa jih tudi pasemo in tle tudi molzem 3 krave in to je vsak zjutraj ob 6, pa poj zvečer pa enako. Ne. Poleg tega pa poj čez dan tudi prvo stvar je sam mlek, je treba največ ga kisamo za kislo mleko, ali pa skuto, ker se ne porab, pa poj štrukle sirove in pa kakšen sir. Tako da vi pravzaprav niste pastirica, ampak majerca. Ja. Če bi rekli po starem. Ja, ja. V tem pomenu besede, ja. In kako ocenjujete to delo? Verjetno je precej naporno. Ja, precej je naporno, ker imamo še gostinstvo kot samo in je to... Zapolnjen deloven cajt, kar vsak dan, a ne. To je pa, pride kar za dosti dela, ne. Tudi pastir na Kriški planini, poleg skrbi za živali članov pašne skupnosti, gospodari še na kmetiji. Dobar dan. Kako ste? Ste z obhoda. Ja, malo smo šli. Aha, zdravo. Recite, kako? Aj bo težko prideti v hrib? Kako? Ja, ne, ni bilo težko. Zdaj pa nas pa zanima, kakšno je delo pastirja tukaj na Krvavcu. Ja, pastirska pa ni čist ta najbolj lahka, tudi kako se eni predstavljajo, tako da... Za pastirjoš pa že, če noš v šolo hodil, ampak je lih tako problemi se o eni in drugi, ne? Ja, in kaj se vam zdi največja težava na Krvavcu? Težave?
bistvu težav, kaj je puh težavo, ne? Težave skoraj ni, ampak delo je, ne? Bolj delo je, pa težave, ne? Pač, če se tako odločiš, pa je to ne smeš imeti za težavo, ne? Moraš biti kar z veselem s tem. Zdaj živine je kar nekaj 100 komadov. 216 komadov imam pač nekako pod kontrolo, ne? Kmetje so pač me zaupali to, ne? Čeprav so kar dosti eni natančni, ne? Ki je moja krava, pa ki, pa kako, pa kaj. Če so kakšne zgube. Kako nadzirate čredo? Ja, čredo načeloma nadziramo enkrat na dan, no. Tako po planin, ne? Z obhodom, ne? Zdaj s konam je tako malo manjkrat, ne? Zdaj že pač ta motoren pogon prišel, se tudi s kakšnemu motoren z avtomobilem, ne? Tako da odvisno od časa, ne? Kdaj se začne delo pastirja na krvavcu? Zjutraj je kar v petih, a ne? Pač pa zjutraj to pošlihtati, a ne? Ta prva molža, a ne? Poj pa ta obhod, a ne? Pa kontrola čez dan, pa eni hočejo kakšne prevoze ali pa kakšne telitve, a ne? Pač moraš biti kar prisoten skozi s tem, a ne? V čredi na Kriški planini je največ krav dojil, nekaj pa je tudi bikov za naravni pripust. Člani sodelujemo zelo dobro, a ne? Vsa leta morajo narediti se svoje obvezne ure za živino. Kukor živali preženejo gor, a ne, to je pašen red in morajo tudi to uro narediti za svojo žival in cel let, kar takrat pa pastir poskrbi za žival na planini. O samem krvavcu in obeh planinah poznajo domačini več legend. Najbolj znana je o izvoru imena Krvavec. Legenda prav, da, čeprav mislim, da je to kar dost verjetna pri času turških upadov, da so na območju Krvavca, na področju kokrških sten, da so zvabili. Vsak tis, ki je kokr tok hodil, daj po hribah, pa daj presenetil vreme, pa daj doživel ta pravo horsko mehlo, ki vidiš, ima pes nič pred sabo, glavno na določeno pretvezo, da so zvabili Turke v gosti mehle v kokrške stene. In iz te besede ven ime Krvavec. Sicer pa je gora že od nekdaj priljubljeni izletniški cilj. V avgustu se prvo nedeljo po velikem šmarnu ob kapelici Marije Snežne, narejeni po plečnikovih načrtih, tare ljudi. Zaradi velike obiskanosti pa med domačini in obiskovalci prihaja tudi do tren. Kako pa se razumete z obiskovalci planine? Z obiskovalci planine je različne, no, moram reči, tako da eni so kar osveščen pač teh planina, ne, eni so pa pač tudi malo, kaj jaz vem, malo se to ne zastopijo. Bolj bistvo ne poznajo živali, a ne, in tešijo malo hnim, a ne, ker pač to ni dobro, a ne. Imamo tudi te table, ki je upozorilo, a ne, da ne smejo hoditi v zadrževanje ob živini, a ne. Ker pač vsaka žival ima svoj teritorij in se boji za svojo čredo, a ne. Zimski turizem in dejstvo, da je Krvavec lahko dostopna gora tudi čez leto, je vplivala na spremenjen način življenja na kmetijah pod to goro. Iz nekdanjih planšarij, kjer so v preteklosti ponujali predvsem mlečne izdelke in zasilna prenočišča, je nastalo več turističnih kmetij. Naša kmetija ima 35 hektarov, ne? 17 je gozda, ostalo so pa pašniki in pa košenine. Ne? Planšarija je pa to, kar je pač v grajetah, pa ta ošterija, ki stoji tle. Sama kmetija je malo tako, ne? Pač ali moraš v službo, ne? In so bile možnosti, ne? Pač se ukvarjati tudi s turizmem, ne? Pač imamo to ekološko kmetijstvo, ne? Pa smo to malo šli na apartmaje, in smo pa ponudili še domačo hrano, a ne, tako da zdaj se to malo kombinira, ne, kmetija pa turizem. Za ponudbo v planšariji skrbi žena Marija s hčerkama. Jaz sem v bistvu tukaj gor vse poročila, prihajam iz doline, tako da v bistvu, ko sem jaz prišla tukaj gor v hrib, so vsa dekleta hribovska odhajala v dolino, ne, jaz sem pa prišla na hrib, tako da so me imeli že za takrat malo čudno, ne,
Ampak jaz imam rada naravo, rada imam hribe, delaš z veseljem. Če delaš dobro, so ljudje zadovoljni in s tem dobiš ti še boljšo energijo naprej za delat. Tako da v bistvu jaz zelo rada delam z ljudmi. Največ gre kislega mleka. To je na prvem mestu. Seveda je to polnomastno mleko, se ne posnema. Potem velikokrat se spravijo tudi na domače maslo. Ga tudi izdelujemo sami doma. Sicer ne delamo več ročno spino, ampak imamo pač to sedaj elektronsko, je aparat za to, da mi ni treba 5 ur medet, kot smo včasih rekli, da imamo to domače maslo. Potem recimo, če nam kislo mleko ne gre tisti dan, je zvečer predelava, gre v skuto. Skuto potem ali jo jemo sladko, ali se je slana, največkrat pa jo predelam v sirove štrukle. Še neka jed je na mizi zelo zanimiva, stara jed. Ja, to je pa masovnek. In ta masovnek je pa zelo kaloričen. To pomeni, kuhan je iz kisle smetane, podmeten z moko in se to praži toliko časa, dokler ne da masla. Potem ima tudi ime masovnek. In vsa ta maščoba okoli je maslo, ki je zelo kalorično in včasih so pastirji jedli to jed zjutraj, žgance, masovnek in so bili v bistvu čez celi dan siti. Sami pripravljate tudi mešanico domačega čaja. Ja, to je pa moja, v bistvu, moj hobi, moje veselje in upam, da tudi moja prihodnost. Zelo rada nabiram zdravilna zelišča, ogromno jih poznam, ogromno se moram še naučiti. Sicer, če bi imela čas, bi delala tudi pač te izdelke, ki jih delam za doma, ampak glede na to, da je ogromno povpraševanja, avtobusi mi prihajajo, imam tudi te zeliščne delavnice, predstavim jim pač ta zelišča, kako rastejo, kje rastejo, kdaj se nabirajo, kakšne mešance čajne se delajo in v bistvu ljudi skozi bolj to zanima. Planšarija pri Florjanu v bližini Viženčarjevih pa je že 18 let stalno prebivališče zakoncev Florjana in Štefke Slatner. To je planšarija. Po zimi so krave doma, po leti mi dva pasova te vrlo. Sem mi dva samo eno moza, zato tudi dve bravo, kaj pa tri bo moza, če mlišču. 30 let tazaj so letela recimo, ki je še ta stara žičenca. Pa tlego so bile vse bajte celo sezono po let polkne. Pa ne so bili po 100 litrov mleke, pa tle bajte. Sravo, oče pa ima vrba mleka. Jaz sem se v tega živil. Samo od mleka. Zakonca Slatner ne poznata počitka. Gospoda Florjana smo ujeli pri čiščenju encijanovih korenin za pripravo posebnega domačega žganja. Sicer je zelo spreten mizar in rezbar ter slikar. Žena Štefka še zmeraj vodi delo v kuhinji. Včasih gost ni zahteval toliko, ker danes, ne, pač sobe morajo biti tako pripravljene, kot so današnji cajti. Včasih je bil vse ena imu stranišče, vece, mislim, vece pa kopalnico na drugmo konc, danes jo mora imeti v sob. Na sam kopalnico, vece, vse mora biti tudi, koliko je treba, recimo ljudje danes. Drugat zahtevno, pa so li pred 30 leti, ali pa pred 20. Tako da, če bi rekli, gre več časa za turistično dejavnost na kmetiji, kot za čisto kmetijsko dejavnost. To sigurno. Skoraj da, da bi rekla, ja. To sigurno, da recimo časa za kmetijsko dejavnost, da se bo tudi ljudi več, recimo, ni bo službe tako, kot je danes. Danes peti službe. Včasih pa nas doma na sebe, na kmeti 6 otrok, vse smo doma delali. Meni v službo hodil, pole smo odlavali v zbreh, kakor je v meni ravni, ne. Vse vrali, sijali smo me za preživetje. Danes pa vidite, kako je, danes je pa sam Halifax. V vinorodni deželi Podravje je ta konec tedna prvi vrhunec letošnje trgatve. Na Ormoškem in Ptujskem so bile napovedi letine dobre. Deževni začetek jeseni pa bo gotovo vplival tako na kakovost, kakor na količino pridelka.
vinogradih največje vinske kleti v Podravju so s trgatvijo začeli konec avgusta. Običajno za najpomembnejše opravilo v vinogradu potrebujejo 50 dni. V tem tednu smo začeli z Sauvignonom, potem pride jutri že zraven Chardonnay, sivi pino, beli pino, tako da bomo, bom rekel, ta vikend imeli že prvi višek same trgatve. Potem pa v drugem tednu pride že zraven rumeni moškati, tudi traminec bo, v ponedeljek, torek se bo trgal tudi modri pino, tako da bomo šli, bom rekel, nekje proti koncu naslednjega tedna tudi že z prvim vlaškim rizlingom. Na Ormoškem pričakujejo za okoli 10% več pridelka kot lani. Suša je sicer tudi tu zmanjšala količino grozdja. Velika količina padavin konec prejšnjega meseca in v začetku septembra pa tudi ne pomeni nič dobrega. Po kakovosti je, iskreno povedano, zelo veliko odvisno od same narave, od vremenskih razmer. Začetek je zelo spodbuden, bom rekel, na Sauvignonih imamo dosti več iste primarne aromatike, vreme jim je bilo naklonjeno. In mi se nadejamo, da se bo zdaj vremenske razmere stabilizirale. Jutri bi ne bil, še en dan malo dežja, potem pa čakujemo, da do konca trgatve, tam do 5. 10. oktobra, ne bo čim več sonca. To si gotovo želijo tudi obiralci. Več kot 200 ljudi, večinoma iz Prlekije in Prekmurja, bo opravilo trgatev na več kot 600 hektarjih vinogradov. Naši obiralci morajo paziti kar na kvaliteto obiranja, se pravi, da ne pobirajo gnilega, poškodovanega od kakih mehanskih poškodb. Letos smo imeli srečo, pa toča ni bila neki problem. Potem od trte, ki so prizadete ali zaradi suše ali za, mogoče zaradi kakšne druge bolezni, in seveda listje mora biti odstranjeno. Pa še malo za šalo, malo za res, kaj če kaj ostane za obiralci? Veste, danes sta dve skupine, ki sta zelo pedantne, tako da ptičke bodo malo jezne. Ste prvič na trgatvi? Ne, drugič letos. Ste zadovoljni s plačilom? Ja, sam. Kakšno je? Ja, še je za silo. Je treba biti zelo priden? Ja, seveda, moraš delati normo. Ja, drugače ni plačila, ne? Drugače se nič ne pozna. Norma mora biti. Koliko gajvic naberete na dan? Ja, naj bi bilo nekaj 7 na uro. Pa vam uspe? Ja, približno. Odvisno, kakšna grozdja. Danes dobro kaže? Ja, zdaj tu, trenutno ja. Je trgatev tukaj, ko gre za res, še vedno veselo opravilo? Ja, ja, če ne, ne bi prišla. V vinogradih Ormoške vinske kleti bodo letos potrgali 4000 ton grozdja. Še skoraj enkrat toliko, načrtujejo 3300 ton, pa klet odkupi od kmetov. Potem, ko so pred 4 leti odkup omejili na lokalno območje, bodo letos kupovali tudi v Halozah in Slovenskih Goricah. Ker pa smo v bistvu našli dodaten trg za naša vina, v večji količina, smo se v tem letu odločili, da tudi kupujemo grozdje izven ljutomerskega ormoškega okoliša. Namreč škoda bi bilo, to je priložnost, katero imamo, zamoditi, tudi bomo tudi potem odkupovali tako iz srednjih slovenskih goric, iz Haloz, pa tudi preko na levem bregu reke Mure. Kakšne bodo cene? Pri dodatnem odkupu je cena bistveno nižja kot drugače pri našem rednem. Se pravi, v rednem odkupu ostaja ta poprečna cena, ki jo klet plača 63 centov za kilogram grozdja. V dodatnem odkupu pa je cena potem prilagojena na 35 centov, so pa tudi kakovostne parametre tam bistveno nižje kot pa v našem prvem kakovostnem razredu. Kakšna je dinamika izplačila? Dinamika izplačila se predvideva, da bi bila 1. december, potem 1. april in 1. juni prihodnega leta. Rade bi na nek način pred prihodno trgatvijo, da imajo potem vinogradniki izplačene kompletno grozdje. Grozdje letnika 2012 klet še ni v celoti plačala. Smo na nek način plačali tisto prvo tretjino, zdaj za drugo, oziroma zdaj za, bom rekel, drugo dobro polovico, nekako pričakujemo, da v mesecu septembru to uredimo. Dejansko čakamo odgovor v tem trenutku glede financiranja in verjamemo, da bo pozitivno in da uredimo potem tudi plačilo letnika 2012. V ptujski kleti, ki sama ne prideluje grozdja in ga v celoti odkupijo od kooperantov, pridelek plačujejo v 14 mesečnih obrokih. Grozdja pa je plačano, malo bi lahko bilo boljše tudi, ne, glede kakovosti, kar kakovost je, ne, samo cena pa ni prava.
koliko vinogradov pravzaprav imate in kam odate večino grozdja sem v Ptujsko klet? Tako, jaz imam 30 hektarjev vinogradov, to je 80 tisoč trt, večji del oziroma vse grozdje pa prodamo v Ptujski klete. Vztrajamo pri pogodbenih, ki jih imamo, namreč vinogradništvo je na dolgi rok, tudi skozi kakovostno gledano in seveda na koncu konca tudi plačilo. In seveda z zanesljivimi partnerji potem lahko stvariš tudi kakovost. Grozdja od drugot ne bomo kupovali, samo od že sklenjenih pogodb, ki smo jih imeli pred trgatvijo, se pravi teh stalnih pogodb. Kako pa s plačilom, je klet poravnala vse stroške za grozdje, ki ste ga prevzeli lani? Klet poravnava svoje obroke v 14 obrokih, redno se plačuje, tako da trenutno za tem ni problem. Kakšne bodo letos cene? Cene so na ravni lanskih, nekatere sorte so se rahlo povišale, drugače pa nekje na nivoju lanskih cen. Tako vreme kot zaostrene tržne razmere klestijo pridelek v slovenskih vinogradih. Po ocenah Vinske družbe Slovenije bomo letos pridelali še 7% manj grozdja kot lani. Letnik 2012 pa je že tako zaznamoval 25% padec v pridelavi grozdja. Smo že tretje leto zapored na krivulji, ki prinaša manj grozdja v Slovenijo. Pri tem pa je seveda zanimivo, da se to na prodajnih rezultatih na ta način ne odraža, se pravi, trg porabe v Sloveniji je očitno padajoč, ne glede na to, da je uvoz v zadnjih letih rastel, pa vendar v letu 2012 padel. Se pravi, vse te krivulje so rahlo negativne, kažejo na to, da pač celota v panogi dela z manjšim obsegom ekonomije, kar še nikoli ni bilo dobro. Slovenskim vinarjem še vedno ni uspelo predstaviti naše dežele kot vinske destinacije. Edina pozitivna novica je vztrajna rast izvoza slovenskih vin. Tam vinarji dosegajo tudi primerne cene. Več vina v tujino za boljšo ceno bo zagotovilo razvoj. Potrebne pa bodo tudi sveže zamisli. So novi plani, so nove ideje. In tudi seveda glede na letnik se bomo prilagodili predvsem v smeri, da bodo tudi te, bom rekel, tako imenovani X-faktori iz letnika odražali to vreme, to klimo, ki imamo letos. Kar pa je teh novih zadev, pa verjetno bo to šele vidno v letu 2014-2015, ko pride takšne posebnosti na trg. V Sloveniji imamo v primerjavi z evropskim povprečjem še vedno izredno nizek delež ekološkega kmetijstva, saj predstavlja le nekaj nad 3% celotne kmetijske proizvodnje. Že zdaj je jasno, da zastavljenega cilja v akcijskem načrtu razvoja ekološkega kmetijstva do leta 2015, v katerem smo načrtovali 15% delež ekološke pridelave, ne bomo dosegli. Žal je tudi struktura ekološke pridelave po panogah še vedno zelo neugodna. Glede na dejavnosti oziroma rabo površinje v Sloveniji v ekološki pridelavi največ travinja in pašnikov. Z 80% prevladuje prireja goveje živine. Sledijo pridelava poljščin z nekaj nad 10%, globoko pod želenimi cilji pa so še zmeraj vinogradništvo, sadjarstvo in zelenjadarstvo. V Sloveniji smo, ja, kmetje po deležu procentualno gledano, no, nekje 3,6% nas je ekoloških kmetov, ki pa obdelujemo skoraj 8% kmetijskih zemljišč, kar ni slabo, kar je nad evropskim povprečjem. V primerjavi z našimi sosedi Avstrijci smo daleč zadaj, seveda, ker oni imajo okoli 20% kmetij in približno toliko tudi zemljišč. Se pa ta delež trajno veča, kar je razveseljivo, ne upada in vedno več na seje. Kje pa je največ ovir pri prehodu na ekološko kmetijstvo? Katera panoga se recimo v današnjih konkurenčnih časih najteže obdrži? Je to vinogradništvo, sadjarstvo, zelenjadarstvo ali sploh ne moremo tako ocenjevati? Težko reči katera. Zelo odvisno od tega, kaj znamo delati, kaj smo sposobni in kje najdemo trg. Trženje je ena izmed tistih
strani ekološkega kmetijstva, kjer še največ potencijala ali pa največja ovira, zakaj se več kmetov morda ne vključi. Ok, mogoče znanje obstaja, da bi začel ekološko kmetovati, ampak kam bom to prodal? V konvencionalne prodajne kanale težko. No, in potem je potrebno pač iskati, kam gre kaj. Mi smo recimo v najem letos dobili 6 hektarjev sadovnjaka na novo. In ja, kam za 6 hektarji jabolk? Ne? Večina ekoloških kmetov pridelke ali izdelke prodaja na domu in na ekološki tržnici. Zadnja leta se tudi med kupci, ki povprašujejo po ekoloških pridelkih, povečuje zanimanje za dogovorjeno prodajo v zabojčkih. Starši so prodajali in še prodajajo na ekološki tržnici v Mariboru in Ljubljani, torej iščemo vedno direktne prodajne poti. Z eno sva se odločila za to partnersko kmetijstvo, te tedenske zabojčke, tako zelenjavne kot sadne kot žitne. Če pa imaš naenkrat tudi večjo količino česa, pa moraš iskati mogoče tudi druge prodajne poti, ampak ja, no, prepuščeno iznajdljivosti kmeta, tako in kaj. Večinoma izdelko tržimo preko krožnika na kmetijo, preko turizma, kot se omeni tudi kot partnerstvo kmetovanja te zeleni zabojčki. Pri tem imamo nekje 20 potrošnikov, ki redno jemljajo to zelenjavo in ostale naše izdelke. V decembru pa smo odprli tudi na naši kmetiji tudi biotrgovino, ko ponujamo naše predelane izdelke, zelenjavo in tudi od drugih ekoloških kmetij. Kako ocenjujete prodajo vaših izdelkov? Ja, prodaja je kar, ljudje iščejo to hrano, ker seveda veliko daje tudi na zdravje in seveda na kakovost, na kvalitetno hrano. In ljudje, ki prihajajo zlasti na kmetijo, se vedno vračajo, ker želijo ta domači, pristen ekološki okus. Lahko prodate svoje pridelke? Ja, glejte, če pogledamo statistike, ne, povpraševanje po ekoloških živilih je v Sloveniji neprimerno večje, kot je ponudba. Ne. Se pravi, tu so ogromne rezerve, ogromno priložnosti za veliko kmetij, ki še niso v ekološki pridelavi, ker približno 80% vseh ekoloških živil, ki se prodajo v Sloveniji, je iz uvoza. Samo 20% pridelamo kmetje sami. Se pravi, prodaja sploh ni noben problem, treba je povečati pridelavo, ker se bojo naši kupci navadili na tuje blagovne znamke, ko pa enkrat ekoloških živil, ko pa enkrat ljudje ustvarimo neko navado, jo je pa v bistvu težje odpraviti in bo takrat za nas ekološke kmete iz Slovenije bo težje prepričevati kupce, ki kupujejo ekološka živila, naj posežejo po naši domači hrani. Ne. Čeprav ekološko kmetijstvo spodbujajo z različnimi ukrepi, so razlogi za preusmeritev iz konvencionalnega v ekološki način kmetovanja še zmeraj predvsem osebne narave. Glavni razlog je bila osebna odgovornost, ne? Ker temeljito sem iz lastne radovednosti raziskal vse informacije okrog pesticidov, nevarnosti pesticidov, nevarnosti za zdravje naših kupcev, če uživajo hrano, ki je pridelana s pomočjo pesticidov. V bistvu tveganje, uživanje te hrane pomeni neko tveganje za ljudi in temu dejansko smo se iz neke osebne odgovornosti hoteli izogniti. Ne? In edino, kar smo lahko naredili, je bilo to, da smo prenehali uporabljati te pesticide in to pa pomeni potem pač ekološka pridelava na kmetiji. Ne? Ekološko kmetijstvo nič ni bav, ampak moram reči, ko smo se mi odločili za ekološko kmetovanje, je res bilo hudo, ker ni bilo nič, ni bilo sredstev, ni bilo semen, ni bilo skoraj nič. Smo bili res med prvimi, ki smo odločili za ta način pridelave in predelave. Ampak zdaj, ko se kmetje odloči, v bistvu jim vsi pomaga, od svetovalne službe in ministrstvo, vsi imajo posluh in tudi večje so tudi subvencijske podpore. In tudi veliko je že znanje vseh področij, ne, od tudi pritrženje je veliko pomoči in vse ostalo, tako da se ne smejo bati in ne poskusijo, ker je to ena prihodnost. Pri preboju na trg je zelo pomembno tudi učinkovito povezovanje. Tega se zavedajo prleški ekološki kmetje, ki so pred 2 letoma ustanovili društvo za promocijo prleškega ekološkega kmetijstva z blagovno znamko Eko Prlekija. V društvo se je povezalo 30 prleških kmetij. Lahko rečem, da so naši člani ukvarjajo kar z pestro ponudbo oziroma pestro ponudbo, ukvarjajo pa se od živinoreje, poljedelstva, tudi čebelarstva, sadjarstva, vinogradništva, zelenjadarstva, tako da dejansko mislim, da skoraj ni panoge ekološke, katero ne bi pokrivali naši člani. S čim se pa vi ukvarjate? Sam imam tudi ekološko kmetijo, ukvarjam se večinoma z poljedelstvom,
to se pravi, predelujemo žita, potem oljnice, tudi in pa imamo še en stari travniški sadovnjak, na katerem predelujemo, imamo stare sorte jabolk in predelujemo sok in kis. V Sloveniji je 2600 kmetij, ki se ukvarjajo z ekološkim kmetijstvom. Skupne kmetijske površine v ekološki obdelavi pa znašajo 35.000 hektarjev. Želeni cilj, kar se tiče ekološkega kmetovanja, ki je bil določen v akcijskem načrtu za ekološko kmetovanje pred leti že, je bil, da bi Slovenija leta 2015 dosegla, da bi se izvajalo ekološko kmetijstvo na 20% kmetijskih zemljišč v uporabi in da bi ekološko kmetovalo kar 15% slovenskih kmetov. Ta cilj vsekakor v letu 2015 ne bomo dosegli, vendar mi smo z pregledom teh ukrepov skušamo doseči, da bi bil ta korak kljub vsemu nekoliko večji, kot smo dejansko načrtovali v tem aneku. Zato smo tudi v samih teh operativnem programu, kot v tudi osnutku programa razvoja podeželja, predvideli določene ukrepe, ki bi dejansko stimulirali, kako bi stimulirali razvoj ekološkega kmetovanja v Sloveniji. Med Sotlo in Kozjanskim je Šmarsko-Virštajnski vinorodni okoliš. Največjo klet na tem območju, ki letos praznuje 25 let, upravlja kmetijska zadruga Šmarje. Klet so pred kratkim posodobili. Ob novi, modernejši podobi želijo tukaj pridelovati in prodajati predvsem najkakovostnejša vina. Emina vinska klet je danes nenavadne sodobne oblike in barve. Pred 5 leti so njeni lastniki, kmetijska zadruga Šmarje, začeli zunanjo prenovo zgradbe, ob tem pa začrtali razvoj. Tako so v dobrem četrtstoletju uspeli od sprva predelovalne razviti sodobno vinsko klet, ki ohranja tradicijo šmarsko-virštanskega vinorodnega podokoliša. Naši kmetje so tudi v večji meri tudi vinogradniki in vinogradništvo pomeni v naših krajih tudi pomembno gospodarsko dejavnost, da se ravno je naša klet manjša klet v merilu slovenskih kletej, pa vendarle mislim, da je v zgodovini zadnjih 25 let odigrala pomembno vlogo zlasti pri dvigu kvalitete in pa tudi nekako, bi rekel, nekaj vinogradnikov pa se vendarle bolj intenzivno ukvarja z vinogradništvom in tudi njim pomeni to, da lahko grozdje prodajo tukaj in ga preko naše kleti potem plasirajo naprej kot izdelek, pomemben vir dohodka. Vse od začetkov s kmetijsko zadrugo Šmarje sodeluje vinogradnik Marjan Hudina. Je eden izmed 50 kmetov, ki prodajajo grozdje v zadrugo. Mi imamo tam okoli bolj kot 4 hektare vinograda, cirka 20-21 tisoč komadov, ne? In pač sodelujem že z kmetijsko zadrugo Šmarje, že od samega začetka, kar je tak let začela obstojati. Ne? To je tako, da ravno letos je bilo 25 let. Ne? Zdaj naši odnosi so dejansko kar v redu, tako da kaj pa vem, problem je danes trženje. Ne? Ja. In da človek slučajno tamle 14 dni pred trgatvo in ne ve, kam vse za 50 ton grozdja je kar velik problem, ne? Če ne bi imel pač pogodbe. Ne? Glede plačila, ne? Glede cen, moram pač reči, da pri posameznih sortah pač nismo najbolj zadovoljni, ne? Da so mogoče le nizke, ampak kljub tem časom se pač vsi skup zavedamo nekako, da tudi zadruga v težkih časih, na primer, da je treba to prodati, da je treba to. Ne? Tako da je, skratka, moram reči, upajmo vsi skup na boljše čase. Ne? Veliko damo oziroma gradimo na zaupanju in to se nam zdi zelo pomembno. Pomembno se nam zdi, da tiste dogovore, ki jih sklenemo, potem oboje stransko, da se jih tudi držimo in
mislim, da tu smo naredili kar dober precejšen korak naprej. Mislim, da uživamo na nek način nek ugled med našimi kmeti, ne samo vinogradniki, tudi sicer, kajti ne beležimo nekega prehoda, recimo kakrih konkurenci ali kakorkoli drugače. Kmetijska zadruga Šmarje je ena večjih kmetijskih zadrug pri nas. Trenutno ima 540 članov. Da je bila odločitev njenih lastnikov o posodobitvi vinske kleti in razvojni povezavi vinarstva s turizmom prava, potrjujejo pozitivni tržni rezultati. Za leto 2012 v primerjavi z 2011 13% na rast prodaje in letos v prvih sedmih mesecih 15% večja prodaja kot v letu 2012, tako da smo glede na trenutne razmere v tej branži z našo prodajo zadovoljni in upamo, da bomo uspeli ta trend ohranjati še vsaj nekaj let. Seveda s končnim ciljem odkupiti čim več grozdja, ki nam ga danes ljudje ponujejo, želeli bi prodati več in zagotoviti dostojno ceno za grozdje vinogradnikom. Uspešnost kleti najprej določa kakovost vin. Na prestižnem mednarodnem vinskem ocenjevanju so prejeli prvo priznanje. To je velika spodbuda za enologa mlajše generacije. Rumeni Mušket je bil letos nagrajen v Londonu na dekanterju z bronasto medaljo, kar je prvo mednarodno priznanje te kleti, tako da recimo, da nam je to tudi v ponos in dokaz, da smo letos uresničili svoje cilje, da smo na pravi poti, kar smo si zadali. Tudi sicer je to iskano vino, zakaj? Zelo iskano vino, mogoče tudi eno najbolj trendovskih oziroma na splošni trend dan danes so suhe, sveže linije oziroma bom rekel sveže, sortno definirane linije vin, mogoče celo z rahlim ostankom sladkorja. Muškat sam po sebi ena izmed najbolj, če ne najbolj aromatična, še toliko bolj popraševana in zaželjena. Razvoj in napredek vinarjev na tem območju spremlja tudi enologinja Mariborskega kmetijsko-gozdarskega zavoda Tadeja Vodovnik-Plevnik. 25 let nazaj je bila kakovost vin tega območja drugačna. Lahko več o tem nam povejo preverjanja kakovosti vina. V zadnjih 25 letih je bilo na tem območju preverjenih skoraj 12 tisoč vzorcev vin na 82 ocenjevanjih. In če je bila takrat pred 25 leti povprečna ocena ocenjenega vina 15-40 točke in nobenega vina v vrhunskem razredu kakovosti, imamo letos stanje popolnoma drugačno, da je letos povprečna ocena vseh ocenjenih vin tega območja 18-8 točke in kar 50% vin v vrhunskem razredu. To pomeni izjemen dvig kakovosti, torej z, bom rekla, delovanjem strokovnih služb in pa seveda predvsem z dobro voljo in pridnim delom vinogradnikov. Zdaj smo v največji kleti na tem območju, kakšna pa kakovost vin iz te kleti? Ravno tudi tej kleti gre zasluga, da je kakovost vin tako naraščala, kajti pred 25 leti, ko se je tukaj ta klet zgradila, je dejansko to je klet, ki odkupuje grozdje, je tudi vplivala na dvig kakovosti, ker je, bom rekla, vzpodbujala, silila vinogradnike, da pridelajo dobro kakovost grozdja in seveda tudi tisto, kar je grozdja ostalo v domačih kleteh, so se vinari trudili, da so sledili kleti. Ne? In kakovost seveda vin te kleti, kjer smo danes na obisku, je seveda primerljiva z najboljšimi vini Podravja. Za prepoznavnost in dobre prodajne rezultate pa je treba poleg strokovnega dela v kleti izdelek tudi na primeren način predstaviti. Možnosti so to zelo različne in odprte, se pravi bližina termolimija, ki so sigurno nosilec turizma v teh koncih, je ena priložnost za nas, ker lahko širši populaciji pokažemo, kaj imamo. Zato tudi dosti privabljamo goste sem, da spoznavajo naša vina in seveda posledično tudi postajajo naši kupci. Tudi sami delamo dosti z novo pridobitvijo, restauracijo na vrhu. Lahko našim obiskovalcem zagotovimo neko dostojno degustacijo,
da res začutijo naša vina, ker vinski turizem pa je perspektiva, sigurno. Vemo iz dobre prakse v naših sosednjih državah, vinski turisti so tudi dobri potrošniki, zato jaz upam, da se bo na tem področju s pomočjo nekih regionalnih razvojev delalo na tem, da se razvije ta turizem v vinski branži. Mi smo manjša klet, naš tržni cilj je regionalen, lokalen, regionalen, pa seveda nacionalen. Prepoznavnost želimo povečati na državnem nivoju. Sicer pa je naš kratkoročen moto oziroma cilj, da znotraj vinorodnega okoliša želimo, da je vino znamke Emino vsaj ena vrsta vina naše kleti prisotna v vsakem lokalu, v domačem vinorodnem okolišu. In tudi s tem še imamo kar precej dela. Skupnimi napori pridelovalcev in drugimi pomembnimi členi proizvodnje mlada ekipa na široko odpira vrata prenovljene Emine vinske kleti. Njen razvoj je bil tako v preteklosti kot danes pomembna gonilna sila ne le lastnega napredka, ampak celotnega območja. Delo z motorno žago spada med najnevarnejša kmetijska opravila. Zato so usposobljenost, primerna oprema in zbranost pri delu ključni dejavniki za preprečevanje nesreč. Nanje so gozdarji Zavoda za gozdove Slovenije opozarjali tudi na nedavnem sejmu Agra v Gornji Radgoni. Torej, kar ste slišali, je tudi obvezno. Dolžni ste pred podirjem dati zvočni signal, da opozorite obiskovalce v gozdu, kaj se v gozdu dogaja. Predstavitev varne sečnje v gozdu je zmeraj zanimiva za obiskovalce sejma. Revirni gozdari prikaz ravnanja z motorno žago in spravilo lesa veliko krat pospremijo značilnim obešenjaškim humorjem. Ni bila interesenta. Še enkrat isto zleva, torej padec zveje z višine 4-5 metrov na nezavarovano glavo. Pomembne so vse komponente, torej pomembno je, da imamo seveda varno opremo, torej da imamo čelado, zaščitno bluzo, rokavice, torej da imamo hlače, primerno butev in tudi seveda prva pomoč in te zadeve in seveda dobro vzdrževano orodje in seveda tudi dovolj znanja za delo v gozdu. Zavod za gozdove pri tem svojim izvajanjem tečajev tudi s kolegom, ko tečaje izvajava, tudi sprašujeva lastnike gozdov, čisto tako, bom rekel, naj dvigne roke tisti, ki opremo imajo in se izkaže, da recimo je oprema v 20-30% komaj doma. Torej pri teh lastnikih gozdov. Šele po tečaju potem vidimo, da se da potem gre še en del teh lastnikov opremo kupiti. Ali pa seveda takrat konec zgodov doživijo, potem več vreme ni problem kupiti. Ampak takrat je dosti krat že prepozno o tem razmišljati. Torej priporočamo opremo imeti doma in seveda na sebi, ko gremo delati v gost. Imam vso opremo, sem že testiral hlače tudi. Sem se vrezal v koleno, na srečo nogi ni bilo nič. Rad se pa splača kupiti, če češ pač obdržati svoje življenje v gozdu. Imamo delno opremo, za kaj večjega pa rajši najamemo poklicne, da poderejo in uredijo, tako treba. Jaz mislim, da je potrebno nekaj truda v to vložiti, da se prvo, da se to navadiš, ko pa se enkrat navadiš, pa skoraj brez tega ne delaš. Gozdari opozarjajo na pomen zbranosti pri delu v gozdu. Revirni gozdari, ki hodimo torej po terenu z lastniki gozdov, tudi te nesreče pravzaprav vidimo oziroma slišimo o njih in kaj se dogaja. Torej lastniki dosti krat prvo pomoč pozabijo nekje v avtomobilu ali traktorju parkiranemu daleč od tam stran, ko seveda izvajamo sečnjo. In ko pride do nezgode, potem prve pomoči ni pri roki. In to je življenjsko važno v tisti prvi trenutkih, ko seveda moramo zaustaviti kri in poškodbo. Isto recimo mobitel, če ga imamo pri sebi, lahko pomoč pokličemo, če ga nimamo, smo si pravzaprav prepuščeni sami sebi v nemilost. Je pa res, da je pravilo, da v gozdu nikoli ne gremo delati sami, vedno najmanj dva. In seveda na vanji razdalji, torej da se med sabo vidimo, kaj kdo drug dela. Pri enem primeru se je zgodilo tudi to, ko je recimo možakar imel prižgano motorno žago, veriga se je vrtela in se je hotel prestopiti. Žaga ni pravilno obrnil, ali bi jo tako nesel, ampak jo je obrnil tako,
naredil dva koraka, zvrtečil se verigo, se sklonil za sekiro in se porezal na zadnji strani. Zakaj? Eno stvar še ni dokončal, je že hotel z drugo delati. Vse stvari, ki se začnejo pri podiranju drevesa, naj grejo po fazah. Podžagovanje, zasek, podiranje, potem kleščenje. Po statistiki nesreč pri spravilu lesa oziroma delu z motorno žago je razmerje med številom nesreč med neprofesionalnimi in poklicnimi sekači kar 1:17. Največkrat pa se nesreče pripetijo v soboto. Spoštovani, današnja oddaja se je tako iztekla. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas lepo pozdravljam.